Lepo pozdravljeni in dobrodošli v novem podjetniškem masterklasu. Moje ime je Sandi Muhelič in danes se bomo pogovarjali o B2B prodaji oziroma business to business. Posel proda poslo oziroma podjetje proda podjetje. Zakaj je B2B posel zanimiv? Zato, ker se ponavadi v tej branži obračajo kamioni. Se pravi, ne gremo več iz kosa na kos, ni direktna prodaja en kos pa po en kos, ampak se pogovarjamo o velikih količinah, wholesale business, in hitro lahko pride tudi do kamionov, šleperjev. In tukaj moram povedati eno zgodbo, ko sem delal za eno večje slovensko proizvodno podjetje, smo enkrat dobili povpraševanje od enega izmed največjih trgovcev na svetu, ki ima več kot 1000 trgovin. Ne? In povpraševanje je prišlo za 150 tisoč kosov. To je bilo posel vredno par milijonov. Mi smo zaračunali, da bi mogli proizvodnja delati več kot pol leta prej, da bi smo lahko proizvedali te količine, da bi jih mogli nekaj skladiščati, plačati več 100 tisoč evrov samo za skladiščenje tega, ker je imel pač ta retailer tak pogoj, da je sam poslal svoje kamione od enkrat. Se pravi, ne sukcesivno dobava, da sproti dobavljaš pomal, ampak takoj so hoteli vseh 150 tisoč kosov, ker so zaračunali, da rabijo to, da nafilajo vse svoje trgovine po celom svetu. A ne? A se vi predstavljate, kakšen posel je to? En posel, pa smo govorili o milijonih. A ne? Medtem, ko če delamo neko direktno prodajo, performance marketing, se ponovadi pogovarjamo en kos, dva kosa. A ne? Sej tudi direktni marketing ima potencial, ogroman potencial, da prideš na več milijonov prodaje v parih letih. A ne? Ampak tukaj se pogovarjamo o enem poslu. A ne? Tako da ponovadi ni ne levo, ne desno spet rešitev. Če imaš tak produkt, ki je zanimiv tudi za retail, se pa tudi za trgovce, se da za distributerje, je potem to nekaj, kar ne smeš pozabiti. Ampak hkrati pa lahko tudi delaš performance marketing na spletu. Vse, več prodajnih kanalov, kot imaš, boljše je. So pa to dve specifični poti in vsaka specifičnost, vsak specifični kanal zahteva tudi specifična znanja. In se, na primer, prodaja na spletni strani, totalno razlikuje od nekega B2B posla, poslovanja in poslova, ne? Ker je drug pristop, druge stranke, drug način komunikacije, čist drugače vse skupaj, ampak na koncu, se pravim, če imate produkt, ki ima tak potencial, morate to tudi izkoristiti. Ne? Kako pa veste, če imate tak produkt? Ja, ko govorimo o B2B poslih, se pravi recimo nekaj retail poslovanju, mora biti produkt zanimiv za police, se pravi, veste, da ko je produkt na policiji, pomadi je tiho, ne more komunicirati toliko podatkov, kako lahko komunicira na spletni strani. A ne? Se pravi, mora biti nekaj, za čemer ponavadi že obstaja povpraševanje, ljudje se že zavedajo, kaj to je, ali pa imate vi nek učinkovit način, kako jih že na licu mesta izobraziti z nekimi zanimivo embalažo, grafikami. Ne? Ker če je kompleksen produkt, se bo težko prodajal na policah. A ne? Odvisno, kaj to je, nekje v Bauhausi, Baumaxih, imaš te ekrane, pa to vse nekaj, kar morate potem vi zagotavljati. Tako da, je specifika. Kako dobiti B2B stranke? Kako zdaj prijeti v nekega retailerja? Opcije imate več. Ne? Na primer, da smo mi v Sloveniji počnemo prijeti nek v Nemčijo. Lahko direktno kontaktiramo te trgovinske verige, naredimo raziskavo, katere so, in jim pošiljamo maile. A ne? Druga opcija je, ki je mogoče definitivno boljša, je, da se udeležimo kakšnih sejmov, ki so iz tega področja, ker na te sejme ponavadi tudi pridejo prodajniki iz teh podjetij, prodajni oziroma nabavniki od distributerjev, nabavniki od retail veriga, ne? Ker tako, kaj imamo mi v podjetju, če prezvajamo nekaj, delamo nekaj prodajnike, imajo podjetja, ki se ukvarjajo s preprodajo izdelkov, nabavnike, ker oni so pa zadolženi, da konstantno iščejo nove priložnosti, nove izdelke, ki se bo dobro prodajali. Nove, ne? In v bistvu, če smo sposobni skupaj stopiti, se lahko zgodi ful dober posel. Da pa lahko skupaj stopimo. Morate razumeti njihove potrebe. Oni konstantno iščejo produkte, ki se bodo dobro prodajali, se pravi high volume, nekaj, kar bo letel dol z polic, ker dejansko je veliko povpraševanje na trgu, je dober produkt, da bojo kupci zadovoljni s tem, a ne, imajo oni dovolj visoke marže, da nekaj zaslužijo. To je tist, kar oni iščejo. In če ste mi to sposobni dati, oziroma jih prepričati, da ste to vi, bojo začeli pogovarjati z vami. So pa te pogovori lahko kar dolgo trajajo, pol leta, eno leto, tudi leto pa pol, dve leti, da se nekaj zgodi. Ampak ključno je, da se začnejo te pogovori in pa da jih imate z večjimi retailerji, ne samo z enim. Ne polagate vseh jajc v eno košaro, a ne? In če se zgodi tukaj en posel, je lahko vrednost tega posla res velika. Tako da, sejmi, lahko predstavljate vi na sejmu, kar ponavadi kar veliko stane, lahko ste pa samo obiskovalci, pa se malo mrežite z ljudmi. Spet to so specifična znanja, ki zahtevajo dobrega prodajnika, ki je dober z ljudmi, ki je, ga ni strah direktne prodaje, komunikacije. Ne? Na kakšnih zabavah, na takih dogodkih se lahko veliko zgodi. Ne? Včasih je pa tudi en mail efektiven. Se pravi, če pošljete vi takemu retailerju mail za prodajno ponudbo nekega
produkta, ki ga oni glih iščejo, glih v tistem trenutku se lahko marsikaj zgodi. Seveda bojo prosili za vzorce, potem bo trajalo, da oni to skupaj interno predebatirajo, pa mogoče se potem kaj zgodi. Pa za ponudbo, pa pogajanje o ceni, pa o drugih stvarih, tako to potem traja, ampak se pravim, načeloma je včasih vredno počakati. Morate pa razumeti, kako poteka ta odločitveni sistem v nekih večjih, večjih podjetjih. Ne. Ponovadi imajo nekega kategorija menedžerja v teh podjetjih, recimo v, ne vem, v Hoferju. Ne. In ta kategorija menedžer je zadolžen, da manežira neko kategorijo, ne vem, sadje in zelenjava, kategorija sokovi. Ne. In potem on nabavnik, on potem razmišlja, kaj bi se prodajal, kaj manjka v ponudbi, ne, o asortimanu. In on reče prodajniku, pizda, nam pa manjka jagodni sok, najdi mi 10 ponudb za jagodni sok iz tega pa tega trga, damo neke specifike. In potem prodajnik je tist, ki poskuša dobiti ponudbe oziroma nabavnik in potem poroča njemu, lezi pa zbral te tri sokove zaradi tega pa tega pa tega. Tako da imaš ti v bistvu ponovadi si v komunikaciji z nabavnikom, redko da direktno s kategorijo menedžerom, včasih lahko tudi do njega prideš, ne? Ampak odloča pa ponovadi kar kategorijo menedžer, oziroma nekdo višji od nabavnikov. Nabavnik ponovadi samo izvršuje navodila nekih nad njima. Ne? To je v večjih sistemih. Imaš pa neke manjše distribucijske firme, ko je lahko prodajnik tudi nabavnik, ne? Ker tudi distribucija ima svojo prodajo, ker mora prodati v retail, mora nabaviti od proizvajalca, pa posrednika in potem prodati v retaila. Ne? Tako da, odvisno od velikosti sistema, no? Ključno je pa, da dejansko se začnejo neki pogovori. Ne? Tukaj morate vedeti, da uspešnost je ponovno zelo nizka, sploh za cold emailing, če boste vi kar tako vsem pošiljali svojo ponudbo in zato tukaj ciljate ponovno na maso. Prvo del je se pravi dobiti čim več retailerjev, ki so vam zanimivi, jih obvestiti o vaši ponudbi, poslati nek one pager, katalog, kar kol. Tukaj je fajn, da si zgradite kredibilnost. Ne vem, v preteklem letu smo prodali 100 tisoč kosov na naši spletni strani v vaši državi, na primer. Se to je včasih težko, včasih mora biti malo kreativni, pa si kaj zmisliti. Zaznali smo močno potrebo po teh kupcih, ki so nas kontaktirali, če lahko kupijo tak izdelek na fizičnem mestu, v trgovini. Ne? Mislim, da bi bil to dober potencial za vas, da nam vi pokrijete ta kanal v vaši državi. Ne? Časi boste lažje šli čez za distributerjem, ker ima že te vezave, navezave, ampak se morate zavedati, da bo on vzel svoj delež pogače. Ne? In tukaj spet pridemo zdaj, a je vaš produkt ustrezen za B2B prodajo, do tega, da je čist druga schematika finančna. Ne? Se morate zavedati, da če vi vaš izdelek prodajete zdaj na spletu za 30 evrov, pa recimo, da vas proizvodnja stane 10 evrov, pa da imate 10 evrov stroška za pridobitve stranke, se pravi, da date 10 evrov za Facebook oglaševanje, vam nekako 10 evrov profita ostane še potem. Ne? Če pa grete vi v B2B verigo, pa bomo šli prvo primer brez distributerja, bo hotel ta B2B trgovina najbrž ta izdelek kupiti za od 10 do 15 evrov. Več kot 15 evrov vam on ne bo dal za to, a ne? Zato da ima potem on maržo, da ga proda za 30. A ne? Če imate pa distributerja vmes, boste mogli najbrž vi distributerju prodati po ceni 10 evrov a ne? In potem bo on to prodal retailerju za 15 evrov, retailer bo dal pa na polico za 30 evrov, če razumete. Približno tako nekako, odvisno spet od produkta, kje ste, kjer so retaileri itd. Tako da, če imate dovolj mesa za grad, potem je to nekaj zanimiv produkt. Če imate pa vi produkt, ki ga proizvajate za 15 evrov, prodajate pa za ne, 25, pa težko, da bo dovolj prostora za neko tako schemo. A ne. Poleg tega se morate zavedati, da ko date produkt na polico, date v retailerja, se v večini primerov zgodba ne konča. Ne. Ponovno se bojo testirali, bo vzeli neko manjše količine, boste začeli v parih trgovinah in če se bo to dobro prodajal, se bo širali in bo več in več od vas naročeval. Zdaj pa, če je tak izdelek, ki že ima obstoječe povpraševanje, na primer testenine, ne, vsakič vemo, da se bo testenine za zagotovo se prodajalo v trgovini. Zdaj pa odvisno od tega, katere testenine si je ta trgovina zbrala, da bo imela ponudbi. Ne. Če pa produkt nek novelty, nekaj novega, kar ljudje še ne poznajo, je pa težko. Ne. Zdaj spet vprašanje, koliko se bo tega prodajalo. In je fajn, da to dela večja podjetja zelo dobro. Ne. Da potem tudi vlagajo v marketing, v awareness marketing, v oglase na televiziji, mogoče na TikToku, na Facebooku, tako da ti pripomoreš temu motorju, da se začne dogajati prodaja tudi v retailerju, a ne? Potem pa, če steš, ko ljudje spoznajo produkt, se potem lahko tudi samo od sebe delno prodaja. A ne? Ampak se mora zavedati, da se ne bo vsi produkti kar tako sami od sebe prodajali, da le bodo tijeli dol z police. A ne? In tukaj je lahko tudi težava, da to ljudje ne razumejo. A ne? Tako da, odvisno spet, koliko imaš
kakšen model imaš, koliko lahko vlagaš, ali lahko tudi nekje v tujini, v Nemčiji sem slišal, da prijeti v retailerja, so taki zelo težki pogoji, ti lahko reče, naprimer, ne vem, ja, te bomo dan noter sam, prosim, potpiš pogodbo, da boš v enem letu zapravil 1 milijon evrov za marketing z nami, a ne, se pravi, da boš nam dal 1 milijon evrov v oglaševanje v letakih, v spodbude na, v teh kupovanje, zakupu posebnih prostorov, bla, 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 ne, tako da, te retaileri so res boki bati, no? Oni se pač imajo svoj sistem in je zelo težko nam prijeti, no? To so res, to je ping-ponkanje žogce naprej in nazaj in lahko traja zelo dolg čas, da prideš not, ampak ko si enkrat noter, se pa splače. Odvisno od velikosti, ne, se ne rabeš iti, da jaz pretaravam in zato, kaj izhajam iz nekih preteklih izkušenj, da hočeš iti v, ne vem, Hofer, ki ima več 1000 trgovina, ne. Lahko greš v nekega manjšega retailera v Sloveniji, na primer spet, če gremo spet na mojo knjigo, ne, da prijem Mladinsko knjigo, pa ni najbrž tako težko, ne, je mečka lažje, imaš tudi tukaj distributerje in prideš noter v Mladinsko knjigo. Seveda, spet se s tem ne zaključi, ampak ja, lažje je prijeti mogoče neke manjše zgodbe, pa potem nadaljevati, ne. Poleg tega se klet treba močno zavedati, da se stvar ne zaključi s prvo prodajo, ne. Ko ti prodaš že, da priješ do prodaje v neki taki veliki zgodbi B2B, ne, boš mogel zgraditi nek odnos z nabavnikom, odnos z kategorij menedžerima, ne. Potem ga moraš pa držati, ga moraš nurčerati, vzdrževati, pa moraš vsakoletne pogodbe o planih, o koliko bo dejansko nabavljen. To ne moreš kar tako pozabiti, ne, to je potem, imaš ponovadi imajo podjetji potem key account managerje, ki skrbijo za to, se pravi, nekdo, ki je, to so skrbniki ključnih strank, se pravi, nekdo, ki se samo z njimi obada, z njihovimi naročili, z njihovimi pogoji, popusti, akcijami, kaj se dogaja, ne. Je malo drugače, kot od direktne prodaje. Zdaj, morate se zavedati, kako pa sploh prijeti, kako učinkovito B2B tržiti svoje zadeve. Kot sem že omenil, super so sejmi, super so vsi ti dogodki okoli tega. Najboljš je, če se ti zgodi, da te sami kontaktirajo nabavniki, to se ti bo zelo težko zgodilo, ampak se lahko zgodi, naprimer, če se ti zelo močno agresiven na nekem trgu z performance marketingom, se pravi, imamo nek produkt nov, naprimer, ne vem, smo izumeli flašo za vodo, ki je ne vem zakaj posebna, in na tistem trgu zelo močno vlagamo, možno bo kakšen nabavnik videl ta oglas, se bi rekel pismo, to bi se pa dobro prodalo v naši trgovini in te bom kontaktiral. To je najslajše, kar se ti lahko zgodi, ampak to je tako, to je malo, da čakaš na srečo pa na usodo. Najboljš pa je, da ti sam definiraš ključne trge, države, ključne playerje, dobiš podatke na internetu, infomaile zelo enostavno dobiš in jih potem kontaktiraš. Seveda je procent uspešnosti zelo nizek. Potem imaš pa trike, kako to malo bolj uspešno delati, ali boš delal enega pa po enega, imaš pa neke sisteme, ki lahko to mes automatiziraš, spet ne, greš na LinkedIn, targetiraš branžo v državi, dobiš vsa podjetja, potem, če imaš LinkedIn sales navigator, ki ga moraš plačati, sicer 80-100 evrov na mesec, lahko dobiš seznam vseh zaposlenih v teh podjetjih, potem to sfiltriraš na te pozicije, ki so nam pomembne, sprav category manager, buyer, ne, bum, in dobiš te zaposlene in potem lahko njim direktno na LinkedIn pišeš, oziroma z nekimi podatki, z nekimi sistemi za automatiziranje, lahko skrepaš te podatke iz interneta v Excel tabelo, z nekimi drugimi programi dobiš njihov email naslove, kar ni GDPR compliant, tako da bote pazljivi s tem, in potem jim pošlaš maile, a ne, in čakaš, da se odzove, tiskam bo zanimiv, ti odpiše in začneš ti ročno z njim komunicirati. Tako, jaz bi res svetoval, da tukaj, ko bote šli v B2B prodajo, da ne pišete enemu pa po enemu, ker bo to preveč časa vam vzel, probajte nek sistem namudriti, tako to mes automatizira, da kontaktiraš od enkrat 1000 nabavnikov, ki potem boš lažje dejansko nekaj naredil, a ne. Vse potem, ko prije do ročnega obdelovanja, boš enega pa po enega, ampak vse tako, da malo filtriraš ljudi. Seveda lahko imaš tudi oglase na LinkedInu, da iščeš partnerja, da iščeš distributerja. Tudi na Facebooku imaš ti lahko oglase, a ne. Se ti pravim, če ti tudi na TikToku sem videl oglase kitajskih podjetij, ki oglašujejo, lejte ta produkt nov, zanimiv, bla, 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 in potem se dejansko sem jaz dobil parkrat interes, da bi jih kontaktiral in začel jih uvažati, ne, ker spet se mora zavedati, če boš delal te oglase, da mora biti malo drugače strukturirani, kot kar oglasi za prodajo končnemu kupcu. Če ciljaš podjetja, moraš njim to prodati kot super priložnost za zaslužek. Ne, produkt, ki je zelo popraševan, iskan, se prodaja, dobre marže. Ne, če druge stvari izpostavljaš. A ne. Tako da ja, to je nekaj, kar res ne smete pozabiti. Tudi B2B prodaja, če imate tak produkt, je specifično znanje, ampak posli so čist drugačni. Lahko se govorimo o kamionih, čist druge številke, hitreje se obrne denar, tako. Je pa to zelo specifična kategorija, ker je zahteva ogromno znanja, tudi ogromno izobraževanja, ampak mogoče še kaj več postavimo tej temi na našem masterklasu. To je to za danes, hvala, da ste bili z mano, vse veste, sandimuhlič.si, spletna stran, ogromno znanja, knjiga, drugih masterklasov in pa kanal domu.si,
kavne kapsule in pa Dolce Gusto kavomati. Morate pogledati, če imate radi dobro kavo. Hvala, pa se vidimo v nadaljevanju. Čau, čau.